Ja, živjo, Jona. Zdravo. Me veseli, da se spet vidimo, mi da se sicer že poznava, ampak mogoče, če se lahko še enkrat predstaviš, mogoče še komu, kdo te ne pozna. Pa kaj počneš? No? To tudi mene zanima. V bistvu jaz ne vem čisto točno, na čem delaš, pa kaj raziskuješ, tako da bi me zanimalo. Ja, ko nazadnje sem se pogovarjala, preden si šel v London, že nekaj časa minilo. Tu že nekaj časa nazaj. Ja. No, torej sem Jona, sem doktorica kemijskih znanosti, tako da moje glavno raziskovalno področje se ukvarjam z organsko kemijo, s sinteznim kemiksom. Sem pa pred kratkim menjala službo. Prej sem bila zaposlena na Fakulteti za kemijo in kemijsko tehnologijo v Ljubljani. Tam sem kot mlada raziskovalka delala doktorat. Zdaj sem pa 3 mesece novo zaposlena v našem farmacevtskem podjetju v Krki, v Novem mestu. To je pač generična firma, pač deluje generična zdravila. Tam sem na razvoju in raziskavah učinkovin. In v bistvu se ukvarjam s samo sintezo pripravo učinkovin, tako na kratko. Kaj pa ti, Naca, kaj pa ti počneš? Jaz sem po izobrazbi molekulski biolog, sem pa zaposlen v podjetju Genialis, to je bioinformacijsko podjetje, ki se ukvarja, ki v bistvu razvija orodja za raziskavo podatkov za biologe. Se pravi, se poskušamo narediti takim uporabnikom prijazno spletno platformo, ki omogoča raziskavo bioloških podatkov. Tako da zdaj sem v Londonu v okviru nekega evropskega projekta, kjer tudi razvijamo eno vrsto teh vizualizacij, specifično recimo za metabolni inženiring pa za sintetično biologijo. Wow, kaj se komplicirano sliši. Ni tako komplicirano. Čakaj, kako se že rekel, Nate, molekularni biolog je prav? Molekulski in funkcionalni biolog, ja, ok. Ampak jaz bi se, kakor biolog, se bi označil, no. Recimo, tako. Ja. V bistvu me zanima, kaj te iz te, da če se jaz prav predstavljam, ima to ful povezave s to, kar delaš tudi z nekim programiranjem. Pa zdaj, če si biolog, pa se ukvarjaš z neko programiranjem, pa statistiko se mi zdi, pa, a je to statistika? Verjetno tudi je nekaj, ne? Ja, nekaj statistike je tudi noter. Predvsem zdaj, recimo, v službi, ki jo opravljam, je to... Gre za bioinformatiko, se pravi za neko analizo bioloških podatkov, pa v bistvu se ukvarjam tudi z spletnim razvojem, se pravi čist samo razvojem softverja. Tako da je v bistvu ena taka zelo luštna, se mi zdi, mešanica nekega računalništva pa neke biologije, ker mora biti tudi na drugi strani. Kaj pa recimo tega, ko ful motivira pri tem, kaj te toliko navdušuje recimo pri tem delu? Predvsem zelo dober občutek je, da iz nekih zelo ogromne količine podatkov, da lahko dobimo nek biološki zaključek ven iz tega. In kljub temu, da se jaz ne ukvarjam točno s tem, da jaz iščem zdaj da jaz odgovarjam na neko biološko vprašanje iz teh velikega količina podatkov, kar delamo recimo pri Genialisu je, da delamo orodja, ker omogočajo drugim biologom pa raziskovalcem, da s temi orodji, se pravi, odgovorijo na neko biološko vprašanje, ker ga imajo, recimo. Ne? Se pravi, v bistvu je... In to videti, da lahko ti
da lahko ti doprineseš k odgovarjanju nekih bioloških znanstvenih vprašanj, se mi zdi, vse meni se zdi zelo prijetno pa zanimivo. Ja, to je zanimivo, ker verjetno je to, ne? Če dalje bolj, da imamo toliko veliko informacij in kako v bistvu nekaj pametnega bom potegniti neke zaključke. Ne? Tako je. To je zanimivo. Lahko še jaz tebe vprašam, zakaj si se odločila za v bistvu raziskovalno pot na koncu študija? Kaj je tebe gnalo, da si se odločila prvo za tvoje področje, pa za to, da si nadaljevala v raziskovalno kariero? Ja, ne vem, kemija me je vedno ful navduševala. Se mi zdi, da eno je bila ta želja po nekem razumevanju. Se mi zdi, da ful lepo povzame en rek, ko sem ga slišala na informativcih na začetku faksa. In je bilo, vse okoli nas je kemija, povsod, v hrani, poglejte okoli sebe, stvari, ki jih imate. In na vse zadnje, tudi med dvema je vedno kemija, ni? Ni tako zanimivo. Mene je to čist prevzelo in sem rekla, vsega verjetno ne moreš zastopiti, ampak bi si rada pa čim več zastopila tega. In to je bilo nekako ful moje vodilo. Pa to, da sem ful nekako vidim tukaj en tak globe, tudi poslanstvo, da pač lahko na nek način ful doprinesem družbi. Tudi zato sem se, en izmed razlogov, da kaj sem želela tudi na faksu ostati, je bilo to, da sem želela spoznati to akademsko raziskovanje, torej, ko mogoče nisi tako omejen, kjer lahko mogoče malo bolj svobodno neke stvari probuješ, razmišljaš, gledaš stvari, kaj se dogaja. Torej, da se grem neko zelo bazično raziskovanje, ki bo verjetno prišlo prav, ne vem, čez 100 let ali pa nekaj, da bo to ne postalo aplikativno. No, zdaj sem pa pač ful v gospodarstvu, to je pa meni zelo neverjetno občutek, da pač za vsak poskus, ki ga narediš, veš, kaj to pomeni in veš, da na končni izdelek bo eno zdravilo, ena učinkovina, ki se jo ti razvija v laboratoriju, ki bo pomagala ful veliko ljudem. In to se mi zdi ful dober občutek, res ful dober občutek, kar sem mogoče celo malo pogrešala na faksu, da nimam te direktnega pač mojega dela v povezavi s tem, da na koncu ima res hiter nekdo, hiter, govorimo o nekih 10 letih, nekdo od tega, kar si ti počel. In to me zelo, zelo žene v tej kemiji. Pa si se iz tega razloga tudi odločila, da si šla recimo iz akademskih vod v gospodarstvo zaradi večje aplikativnosti stvari, na katerih delaš, ali je bilo to iz česa drugega, iz kakšnega drugega razloga? Ja, se mi zdi, da sem ugotovila, da bi želela še to gospodarstvo spoznati, ker se mi zdi, da je ful velika razlika med nekim akademskim pa gospodarskim svetom. Ta aplikativnost, se mi zdi, da tukaj zaznam še eno ful večjo zunanjo motivacijo, ker pač vem, da zelo hitro pride do izraza to, kar ti počneš. To in pa, želela sem se v bistvu spoznati na kak način pač se v gospodarstvu dela, ker so financiranja drugačna, kjer se pač, ne vem, je ful pomembno vsak, da doprinese, da si zelo ciljno usmerjen, ker pač na faksu je v akademskih sferah, si dovolim verjeti, da je nekaj več neke svobode, vsaj jaz sem imela pri samem raziskovalnem delu na doktoratu. Kaj pa ti, imaš ti tudi kakšne te izkušnje in to primerjava z nekim akademskim raziskovanjem pa samim gospodarstvom na teh projektih, kjer delaš? Jaz sam prav nisem bil še vpleten v akademsko raziskovanje, bilo recimo sam raziskovanje v smislu, zdaj pa mi imamo nek biološki problem, ki ga oziroma nimamo mi, oziroma ga imajo recimo biologi, in kako bomo to lahko mi naredili neko rešitev, da bo ta problem reševala. Torej, meni se zdi največja razlika med akademskim pa
raziskovanjem, ker ga mi opravljamo, da je recimo, ker si tudi ti omenila, da gre pri akademskem raziskovanju velikokrat bolj za, se pravi za te temeljne raziskave, ne toliko zelo aplikativne, medtem ker pa narava raziskovanja, če lahko sploh raziskovanje temu rečemo v industriji, je pa zelo, zelo aplikativna. Se pravi, mora imeti to, kar delaš, nek večji efekt, se pravi, da pač dejansko odgovarja na neko zelo specifično težavo, recimo. In se mi pa zdi, da ta povezava industrije in recimo akademske sfere, da je pa zelo pomembna, no? In se mi zdi, da ta pretok znanja iz ene strani na drugo stran, oziroma pretok v obe smeri, da je pač nujno potreben, Se mi zdi, da lahko zelo veliko krasnih stvari pride ven, če je ta povezava zelo močna. In tu se mi zdi, da tudi sem opažal zdaj, odkar delam na tem projektu, ker je Evropski konzorcij, v katerega je vključenih več akademskih, se pravi več univerz, pa recimo tudi podjetij, da je zelo, da je tu sodelovanje zelo plodovito lahko med obema sferama. Ja, super, ker meni se tudi zdi, no, da smo začeli če dalje več delati teh povezav, no, ker se mi zdi, da je če dalje boljš. No, da jaz bi si recimo, ko sem bila še na dodiplomskem študiju, bi si želela mogoče več teh priložnosti, ne, da spoznavaš gospodarstvo in akademsko sfero že na faksu. In se mi zdi, da to je če dalje bolj razvito. No, in se mi zdi, da to je definitivno korak v pravo smer. Za nas raziskovalce. Če te smem vprašati, kako pa vidiš ti, kakor raziskovalka, ki si delala recimo na začetku na faksu in potem, ko si se preselila v industrijo, narava raziskovanja kakor takega, kako se ti zdi, kakšne so razlike, no, oziroma kaj se ti zdi največja razlika? Ja, se mi zdi, da to, kar si že ti omenil in to, da imaš mogoče v akademskem svetu, predvsem, da imaš več časa. Da imaš več časa, da mogoče eno zadevo na malo širše raziščeš, da imaš več časa, ne vem, se pri eni stvari ustaviti, ki se ti zdi mogoče malo bolj zanimiva in iti malo pogledati v tisto smer. In da tudi, če pač to ne obrodi sadov v kemiji, je to namreč zelo velikokrat. Lahko greš malo potipati, še malo v drugo smer, pa se še tam kaj zelo zanimivega naučiš. Medtem ko pač v gospodarstvu, tukaj pa kar velja, da čas je denar, no, in smo zelo ciljno usmerjeni in mogoče kakšne stvari veliko stvari ne gremo v zdaj neke zelo detajle, ampak da smo pač, da pridemo do nekega rezultata in to je pač glavni cilj tukaj, da prideš do tistega, kar želiš. Ne mogoče toliko sam proces, kaj se ob vsem tem dogaja na poti. To se mi zdi taka glavna razlika. No. A se tebi zdi pomembno, da recimo bi javnost, recimo nas, ne vem, se ti zdi pomembna ta promocija, ne vem, to, kar mi počnemo, ali pa ne vem, koliko javnost, da bi javnost razumela, kaj recimo mi dva počneva, do kakšne mere, recimo, imaš mnenje o tem? Ja, meni se zdi to, da zelo pomembno, no? Zelo pomembno, če ne celo nujno, zaradi tega, ker se mi zdi, da je velikokrat znanost in v medijih je postavljena malo na rob, zaradi tega, ker rabi jih malo več pozornosti, oziroma rabi vsaj iz novinarske perspektive verjetno več časa, da se razišče, da se potem lažje povzame vse skupaj. In mislim, da zaradi tega, kakor si rekla, čas je denar, tudi v drugih
sferah, se mi zdi, da se potem lih mal znanost mal zapušča, no, se pušča na stranskem tiru. Se mi pa zdi, no, da v zadnjem času, da se je promocija znanosti zelo, zelo izboljšala. Mislim, da super stvari, kakor so recimo Metin podcast, pa Znanost na cesti, pa Frekvenca X na Valu 202 so super oddaje, ki dejansko prinaša en tak zelo poljudno znanstveno, ampak še zmeraj zelo strokoven način znanost v javnost. No, in meni se zdi, da tega bi moglo biti več in mislim, da vsak lahko, sem prepričan, da vsak lahko, kakor dobi nekaj zanimivega v športu ali pa kakor dobi nekaj zanimivega v kulturi, sem 100% prepričan, da lahko dobi nekaj zanimivega tudi v znanosti. Mogoče zato je potrebno lih malo več časa, da prijemo do tiste točke, pa malo več pojasnevanja, ampak mislim, da ona končna točka je mogoče še malo več vredna pri znanosti. Ne? Ja, se mi zdi, da vsaj kaj res opažam, da pa en tak zelo moramo iskati neko ravnotežje, med tem, koliko smo mi strokovni, pa koliko se naučiti nekomu zelo na preprost način razložiti to, kar počneš. Ne? In se mi zdi, da to pa pol pride s nekim tem sodelovanjem ljudi, novinarjev, recimo, ki niso mogoče v tem, da se pač res veliko pogovarjaš in ne vem, se mi zdi, da pa lahko res super stvari ven rata. Vse te stvari, ki si jih omenil, so ful dobre. Tukaj se mi zdi tudi zelo pomembno, kakor si ti omenila, da recimo, da si pogrešala, ker si bila na faksu, na dodiplomskem študiju, da si pogrešala ta stik z mogoče industrijo oziroma in se mi zdi, da tukaj bi bilo tudi bi bilo zelo dobro, da bi se več naredili, rečemo, tudi že v srednje šole ali pa osnovne šole, da bi bila promocija znanosti na tisti stopni večja, se pravi, da bi bili otroci ali pa mladostniki izpostavljeni, recimo, da bi bilo bolj približano to, kaj znanost počne. In meni se zdi, da to tudi spada pod promocijo znanosti. Ker meni se zdi, da če vzgajamo že v mladostnike v tem duhu, se mi zdi, da potem tudi če se odločijo, recimo, da bi šli v znanost, se mi zdi, da so potem dosti bolj odprti za znanost, recimo. Ja, se mi pa zdi, to je ena taka zanimiva stvar, ker sem se z enim projektom ukvarjala pa sicer v času doktorata in sicer sodelovala sem pri pisanju učbenika za kemijo za osnovne šole. In recimo, kar se meni zdi, da bi bil ful velik doprinos, je to, da bi pustili pri tej naši znanosti, teh nekih raziskovalnih predmetih malo več svobode. No? Se mi zdi, da to je tak en korak, ker sem prepričana, da se bo naredil v prihodnosti še bolj, kakor je, in da bo res omogočeno ta pristna radovednost otrok, kaj neki pomeni. Ne? Se mi zdi, da mogoče tudi en tudi tak zelo velik potencial za to, da približamo zelo široki množici ljudi naravoslovje, znanost kot tako. In mislim, da če prižgemo to radovednost pri otrocih, je to že, mislim, da je zelo veliko dela narejeno. Ker mislim, da tam naprej, verjetno tudi ti, kot raziskovalka, si začutila to, da ker enkrat tisti gumb radovednosti prižgan je potem tak, da zelo težko kdorkoli verjetno ostaja. In meni se zdi to ta lepota celega znanstvenega dela, no, konec koncev, da odgovarja na vprašanje, pa iskanje onega neznanega, pa tako. Kako se v bistvu tudi naučiš od tem, ker pa si ti postavljeno neko še nevednost, ne? Tudi na kak način si ti lotuješ stvari, kako se deluješ z ljudmi okoli tebe, da prideš do tistih odgovorov, ki jih iščeš. To se mi zdi tudi toliko ene širine, ta naša znanost, prav neverjetno. Ja, se strinjam. Ja.
Kaj pa gledaš na samo promocijo znanosti, recimo, ne? Zdaj se mi zdi, da sva se malo dotaknila tega, kaj bi bilo iz teh finančnih plati, mislim, ne? A veš, recimo, a se ti zdi, da nas same finance kdaj na tej bolj akademskem nivoju ali pa kaj, da nas zna to omejevati, ker se mi zdi, da recimo zdaj se je že začelo malo, ne, da moraš tudi v akademski sferi, se mi zdi, če dalje pogosteje, da je treba zelo fejst promovirati neke stvari, ki jih počneš, zato da jih lahko sploh počneš, ne, ker je tudi še dalje bolj se mi zdi povezano s financami, ne. Ne vem, da včasih je bilo to veliko bolj odprto. A imaš kako mnenje o tem? Jaz nisem bil izpostavljen temu akademskemu raziskovanju še, tako da ful težko komentiram, recimo, kako bi bilo na tem področju kako bi lahko več naredili na tem področju, ampak ja, mislim, da očitno, se pravi, no, z neko splošno razgledanostjo glede znanosti, pa neke osveščanjem javnosti, se mi zdi, da lahko več potem dosežemo tudi, kar se tiče financiranja konec koncev, ne? Več ljudi, tako je. Povratna zanka, ne, krog, ne, tako. A se tebi zdi, da se zelo težko pride do, recimo, kakor raziskovalcev na začetku raziskovalne poti, z neko željo pa raziskovanjem, pa z nekim tem pogonom, se ti zdi, da ga zelo omejujejo na tem položaju finance pa financiranje? Sama sicer nisem tega zaznala, ker pač sem bila mlada raziskovalka in to pač je zagotovljeno financiranje. Sem bolj pač v teh krogih, ko smo, ne vem, po konferencah, pa to mi je bilo pa recimo to zelo zanimivo, da pač določene raziskovalne ekipe, ki so si ustvarile že, ne vem, neko ime, da so pač neke rezultate dobile, objavile, ne vem, zelo citirane članke, imajo veliko več financ, da si lahko privoščijo, ne vem, recimo več ljudi, ki raziskujejo neki smeri, ne? Da bi pa recimo zdaj ti se sam recimo želel neko področje, ki ti je ful zanimivo, pa recimo ni neke skupine, ki bi, ne vem, to zelo delala na tem in da tudi da ne prideš v neko raziskovalno skupino, ki je močna, se mi pa zdi, da lahko imaš malo težave, no? Da mogoče pride kdaj do tega, da si rečeš, okej, zdaj moram nujno nekaj odkriti, nekaj narediti, da bom, ne vem, imel nek v redu članek in da se bo zaradi tega pol malo več denarja v našo raziskovalno skupino steklo in potem bom lahko raziskoval nekaj, kar me pa res ful zanima in žene v tisto smer, ne. Ampak se pravi, to bolj po pripovedovanjih z kolegi iz različnih skupin, da se kdaj tudi to znamo, da ne moreš čisto v tisto smer, ki si želiš, zaradi kakih financi to omogočajo, ne. Sploh v kemiji je to zelo velikrat, ne, to je tak naš rek, ne se sekirati, zato kot 95% poskusov ne rata tisto, kar želiš, ne. Pa pride na koncu na češnjica, onih 5, pa ne se ti odpre kemija in včasih je to težko priti s financami čez onih 95, ki so pa pač nujni za to, da pač prideš do nekega zaključka, ne. Meni se zdi predvsem razlika v tem, kar sem tudi jaz Jono vprašal, recimo, da imaš, kakor recimo na začetku znanstvene poti neko idejo, kaj bi rad raziskoval, se mi zdi, da tukaj je v tujini, ker so večje univerze, pa ker imajo univerze, recimo, so bolj financirane, se mi zdi, da imaš tudi večji nabor recimo laboratorijev ali pa tem, v katere se lahko vpleteš, ne. In tudi ti laboratoriji verjetno, ker tudi če sam recimo malo bolj široko pokrivajo, pa se ti še zmeraj s svojim vprašanjem najdeš noter, vsaj kar imam izkušen recimo tukaj na Imperialu, se mi zdi, da zaradi vsega tega financiranja, kar imajo, lažje dobijo recimo
prostor tudi za tvoje vprašanje, no? Se pravi, za tvoj raziskovalni projekt. In ja, zato sem vprašal. Kako imaš pa mnenje o tem, da recimo greš v tujino nabirati neke izkušnje, ker jih pri nas ne moreš dobiti, ker pač dejstvo je to, kar si povedal, da je toliko različnih smeri, ker jih v tujini veliko lažje, pač greš v določene vode in da bolj to znanje, ki ga v tujini dobiš, prenešeš nazaj v Slovenijo, zato ker ga pač pri nas še ni in začneš ti to graditi. Kako je pa to tvoje mnenje? Ja, mislim, jaz popolnoma zagovarjam to, kar si rekla. Meni se zdi, da je zmeri dober in vredno vlagati nazaj v lokalno okolje, z katerega si konec koncev tudi ti črpal, ali je to zdaj vračati nazaj, kjer si hodil v osnovno šolo, ali pa pač to v državi, v kateri si študiral. Zelo velikrat se mi zdi, da se zgodi, vsaj kakor neki kolegov imam, ker so šli v tujino, pa se potem so šli, rečemo, delati doktorat, pa se potem kar malo ustavijo tam, pa jih tam poberejo, pa se ne vrnejo. Ampak meni se zdi lepo, no, da se potem ceni to, kar se dobi v lokalnem okolju, pa vrneš nazaj tudi. Si ti imela kdaj to željo po izpopolnjevanju v tujini, oziroma kaj te drži doma? Ja, mislim, vedno imam to željo po raziskovanju, no? Ampak se mi zdi, da v tej smeri zdaj kasneje, pa kar mene tudi zanima, sem dobila tudi v domačem okolju zelo veliko možnosti pa enih izzivov, ki so mi pač pritegnili mojo pozornost in v katere sem želela se še malo bolj poglobiti. Verjamem pa, da me tudi tujina, da se bojo verjetno kdaj kakšni izzivi pokazali, ko bom pa šla znanje pač iskati pač v tujino in tudi jaz, moje mnenje je tudi, no, jaz imam tudi to zelo, nekako tudi malo, je taka neka vrednota poslanstva, no, da to, kar mi je ta res, mislim, neverjetna dežela dala tukaj pri nas. Res vseeno imamo zelo veliko enih možnosti, si jih tudi ful želim vrnati pač to v naše okolje. In se mi zdi, da tudi lahko na nek način zelo veliko že zdaj, čeprav sem še mlada, pa se še ogromno lahko način, da lahko že tudi zdaj ogromno dajem, no, in sem ful vesela, da pač imam tudi to možnost tu v Sloveniji, da pač delam tudi na tem. To se mi zdi res dobro, tudi v naši državi, ker pa mogoče tukaj celo lažje, kakor pa v tujini. Sicer v tujini nimam izkušenj, ampak recimo, ne vem, meni se zdi odlično, da sem dobila možnost pomagati pri kreiranju učbenika, da sem lahko neke svoje ideje dala, ker sem jaz takrat doživela kemijo, pa kaj se meni zdi, da mi je takrat mogoče malo manjkalo, da bi mi tisto iskrco vžgalo takrat, ne, čeprav mi je, ampak da bi si še malo večji plamen naredil, ne, in nimam sicer izkušnje, kako bi to bilo v tujini, ampak se mi zdi, da to je zelo, zelo fajn pri nas, ne, se marsikaj da, če le smo dovolj odprti za okolico in kaj se okoli nas dogaja. Kako najdeš ideje? Mislim, kakor sem že omenil, da pri mojem delu ne gre ful za neko tako tipično raziskovanje, ampak mogoče lih ta, ker sem v tej poziciji med, recimo, ker sem v tem procesu oblikovanja recimo neke programske opreme, ki pomaga biologom, in gledati na ta proces iz stališča kakor biolog in gledati na ta proces iz stališča kakor dejanski razvijalec se mi zdi, da je zelo pomembno. In tukaj ne gre predvsem, in tukaj se mi zdi, da se rodi največ teh idej, kako lahko mogoče izboljšamo uporabniško izkušnjo, pa kako lahko recimo naredimo stvari bolj intuitivne recimo za biologe, pa recimo to, jaz sem bolj vpet v ta proces recimo noter, kakor biolog in mislim, da to potem
ker se enkrat začne, ker se ta proces zavrti, se mi zdi, da je kar tak, kar lepo steče, no, se pravi, ker pridemo do te točke, se nam potem spet odpre, ok, zdaj pa smo prišli recimo čisto konkretno z analizo do tega koraka, zdaj pa želimo napeljati biologa, da bo on svoje vprašanje naprej odgovoril in kako lahko mi zdaj, na kakšen način mu lahko prinesemo te odgovore. In potem je tukaj ena taka zanimiva zmes vseh teh profilov notro, recimo. Ja, ker recimo moja izkušnja je pa bila, jaz, ko sem prišla iz dodiplomskega študija, ne, sem pač verjela, da kemija gre tako v knjigah piše. In pol, ko sem prišla na raziskovanje za svojo dizertacijo, sem ugotovila, da v večini primerov ne gre tako v knjigah piše, ne. In zdaj, kako dobiti neke nove ideje? Zelo veliko pomagajo pač izkušnje, ki jih si že dobil, a ne. To so pač, da na čim več nekih, zdaj bom jaz govorila zelo v kemiji, no, ker pač, recimo na dizertaciji pač moja naloga je bila, da delam neke čist nove molekule, ne. In ko smo mi neke ideje na papir dali, ne, pol probaš to v laboratoriju, če to gre. In velikokrat vidiš, da to ne gre. In pol greš brati literaturo, probaš poiskati neke podobne koščke znotraj pač strukture, ktorega, mogoče bi pa tudi tole pri meni šlo. In probaš, ne. In pol se ti včasih naredi, da rečeš čist nekje iz tvojih malih možganov pride neka ideja, ki niti ne veš od kje, tole pa tole sem že probala, nič nimam za razvid, kaj pa če še tole probam, ne. Saj se malo čudno sliši, pa ne vem, ampak dajmo probati, ne. In kemiki smo zelo velikokrat tako, da zelo malo stvari mi vemo za naprej, kako bo, ne. Pri nas je tako, da mi pač imamo vso literaturo, ne, pa rečemo, takle bi mogoče lahko bilo, ampak pa smo pa v resnici za nazaj pametni, ne. Pol mi vse zanaliziramo, rečemo, evo, takle predvidevamo, da gre zadeva in pol probamo na kaj druga, super, tudi tu gre, verjetno pol drži to, ne. Velikokrat se pa kdaj tudi zgodi, da se ti kaj posreči, ne. Ampak tudi ta sreča ni ona, kako bi se reklo, od onega pregovora, ne, da buta smo kmete še na asfaltu krompir raste, ne. Ampak ta sreča pride od vseh teh izkušenj in od vseh prebranih člankov in, ne vem, študiranju čist nekih teoretičnih reakcij, s katerimi še nisi imel opravka, vse na papirju, ne. In ena taka zelo zanimiva zmes, kar pride. In glih zadnjič, par dni nazaj, sem bila v navezi z eno, ki je pa pedagoginja, ki se zelo veliko ukvarja s tem našim šolskim sistemom. In je bilo zelo zanimivo, ker mi je povedala, da je na prvem mestu, kjer je ta kreativnost zelo prisotna, je pač umetnost, vsi te glasba pa likovna umetnost in to v šoli, in da pol zatem je pa že kemija, da omogoča zelo veliko kreativnosti, glih zato, ker so stvari lahko presenetijo in se mi zdi, da glih to je pač tisto, ko smo se že tudi prej pogovarjali, ta radovednost, kaj bo in ta tvoja tiste pridih, ker ni še vse in nikoli ne bo vse znano in nikoli ne bojo stvari toliko predvidljive, da ne bo treba delati laboratorijskega dela. Pač narava vedno poskrbi, da je nekaj, kar ti pričakuješ, pa ni pol čistek in je pol tvoja naloga, da si poglobiš v to in rešiš to zadevico. In to se mi zdaj res ena taka lepota in po mojem tudi tukaj pridejo te ideje, od tega vseh izkušenj in vsega tega tudi malo entuziazma in neke radovednosti, kaj pa če tole naredim, kaj bo pa pol, ne. In tako, zdaj se še ne znamo odgovoriti, ampak bom pogledal, pa bom probal zanalizirati, pa bom pol za nazaj probal korake razmisliti, kako se je to zgodilo. In se mi zdaj na tak način, vsaj pri meni osebno, funkcionirajo zadeve. Torej, kreativnost, po tvojem mnenju, je zelo pomembna v znanosti. Se ti zdi, da mora biti nekje neka meja med recimo kreativnostjo pa nekimi, oziroma kako postaviti to mejo med kreativnostjo pa med recimo nekimi naravnimi zakoni, ker praviš, kakor ti praviš,
jih ne znamo še čisto točno definirati, oziroma se kdaj izkažejo, da so lahko malo drugačni, kot smo pričakovali, pa da ne prestopamo preveč te meje, sem pa tja. Ja, se mi zdi, ide, da je v knjigah zelo veliko pač stvari, ki ti itak da pomagajo, ne? Ampak se mi zdi, da to gre pa v tisto, a ne, kar recimo, ne vem, mogoče se bo to malo tako slišalo, ampak če gremo malo kvantno mehaniko pogledati, pa da znamo sam za vodikov atom določene enačbe malo točno izračunati, da za druge stvari niti nimamo dovolj sposobnih računalnikov še, ne? To se mi zdi, da zelo lepo povzema, ne? Da so to kljub temu, da gre za neko tako majhno stvar, kakor je molekula, ne? Da gre v bistvu tukaj za en zelo velik svet v tej sami molekuli, ki ga še mogoče ne znamo z nekimi računalniškimi sistemi. Še nimamo dovolj zmogljivih računalnikov, da to popišemo. Ne? Zdaj, za samo postavljanje meje se mi zdi pa tako, da verjetno je v akademskem svetu vsem dovoljeno, da je ta meja majčkeno višje, ker imaš več časa, več tega, kar sem prej govorila, da lahko greš malo sem pogled, pa malo tja, pa še malo tisto pokukaš. Ampak se mi zdi, da vseeno en delček te kreativnosti je pa treba vzdrževati tudi načrtno, tudi v gospodarstvu. Zato, ker se mi zdi, da iz tega pridejo lahko pol te stvari, da lahko ti narediš nekaj z večjimi izkoristki, recimo, kar je pri nas pomembno, ne, da pripravimo neki, ne vem, kvantitativni pretvorbi, ne samo, da dobimo 10% tistega ven, kar želimo, ne. Da lahko zaobidemo mogoče, ne vem, ekološko mogoče manj primerne kemikalije, ne vem, to so, ne, pač ni, to je vse, kjer pač kreativnost je zelo, zelo dobrodošla in jaz bi si želela še več načrtno pač delati na tej kreativnosti, ne, da bi ratalo to, da smo tudi tukaj toliko sproščeni, da si upamo res z vsemi idejami priti na plano, ne? Tudi če jih mogoče sprva čisto ne razumemo, kje so se nam porodile in da jih pol raziskujemo, ker meni se je to še vedno obrestovalo, no? In se mi zdi, jaz sama si želim to spodbujati v vseh okoljih znanosti, no? Sem ti odgovorila. Si, hvala. Nate, kako je bilo prijetno. Jona, super te je bilo slišati, najlepša hvala tudi tebi za klepet. Pozdrave v London, ne? Pozdrave domov. Zdravo.